Ile po pozdravljeni pri novi vadbi joge. Za jogija je priporočljivo, da čim več časa preživi v svoji hrbtenici, torej je povezan s svojo hrbtenico, diha s svojo hrbtenico. Zakaj? Ker se v tem področju nahajajo naše čakre. In čakre so energijski centri v našem telesu, ki so povezani z določenimi organi in določenimi žlezami z notranjim izločanjem. V telesu so za nas pomembne, je za nas pomembno sedem čaker in sedaj vam jih bom po vrsti naštela in o vsaki tudi nekaj povedala. In prva čakra je korenska čakra, Muladhara, se nahaja na dnu hrbtenice in je povezana z nogami, z medenico, oziroma z nekako spodnjim delom medenice bolj. In za njo je značilna rdeča barva, element zemlje, povezana pa je tudi z našim vohom. Torej, če dobro vonjamo, imamo že kar veliko možnosti, da naša korenska čakra dobro deluje. Potem se dvignemo malo navzgor v predel popka, oziroma mogoče malo pod popek, in tam se nahaja naša druga čakra, Svathisthana, oziroma sakralna čakra, ki je povezana z našimi rodili, spolnimi organi, z našimi odnosi. Je oranžne barve in je povezana z elementom vode ter okusom. Naslednja čakra, ki jo bomo omenili, je tretja čakra, ki se nahaja nekje v predelu pleksusa. Ta čakra se imenuje tudi Manipura, bleščeč dragulj. In v bistvu ta čakra zajema področje naših jeter, vranice, prebave. Je pa tudi zelo povezana z osebno močjo. Element ogenj je njen element, je rumene barve in ukvarja se pa z našim vidom, oziroma povezana je z našim vidom. Če se dvignemo še malo više v predel prsi, anahata čakra, srčna čakra, je seveda povezana z vsem našim prsnim predelom, srčnim predelom, z elementom zraka, z našo ljubeznijo, sočutjem, je zelene barve in povezana pa je tudi z dotikom, kajti iz našega srca prihaja zdravilni dotik. Pa se še dvignimo malo više in smo že prišli do grla, grlena čakra. Ta je svetlo modre barve, povezana je pa z našim izražanjem naše resnice, torej da živimo sebe, da govorimo iz sebe. Povezana je z sluhom in nekako tudi z vsemi temi organi v tem predelu, torej z grlom, z ščitnico, z glasilkami. Na splošno pa tudi recimo po jasnosti našega glasu nekako lahko vemo, v kakšnem stanju je ta naša grlena barva, svetlomodre barve. Se dvignemo malo više, nekje sredi glave in smo že pri šesti čakri, čelni čakri, ki se imenuje tudi Ajna čakra. In ta čakra je povezana z našo intuicijo, z našim nekako šestim čutom, ki ga imamo. Je temnomodre barve in v tem predelu res nekako imamo občutke, ki so skoraj izven zaznavnega, torej imamo neke izven zaznavne čute. Pa se dvignimo še do vrha glave in to je kronska čakra oziroma Sahasrara čakra. Ta je bele oziroma zlate barve in je povezana z kozmično zavestjo, z predajo duhovnemu vodstvu in nekako, če se vrnemo na našo nijamo, povezana je z Išvaro Pranidano.
Torej, naša kronska čakra v bistvu predstavlja vso to predajo božanskemu. Sedaj pa je na vrsti nova pranajama in danes se bomo naučili brmari pranajamo. Brmari pranajama pomeni čebelji dih, ker v bistvu se sliši zvok, kot da bi čebele letale okrog nas. Torej, pri izdihu izdihujemo zvok M, M. In če samo poslušamo ta zvok, nas avtomatsko pomirja, nas sprošča. In to je zelo, zelo zanimiva pranajama, ki jo lahko izvajamo tudi recimo, če imamo kakšne bolečine v telesu in se potem z zvokom nekako poskušamo preseči bolečino v svojem telesu. In zanimivo je, da bi to lahko izvajali tudi pri porodu. Jaz nisem poskusila, ampak če boste kdaj v takšni situaciji, boste rabili neko rešitev, ko boste imeli kakšne bolečine, dajte poskusiti z brmari pranajamo. Mi jo bomo pa zdaj poskusili čisto v sproščenem telesu, v udobnem sedečem položaju. Podaljšamo hrbtenico, vdihnemo. Pa z izdihom izdihnemo zvok M. Kot vidimo, se tukaj izjemno podaljša naš izdih, kar je pa avtomatsko že zelo sproščujoč učinek na telo. Pa kar nadaljujemo. Še dvakrat ponovimo. Sedaj samo opazujemo spremembe. Odpremo oči in bomo naredili mudro. In to je ena meni izmed ljubših mudr, imenuje se Rudra mudra. In pri tej mudri sklenemo palec, kazalec in prstanec. Sredinec in mezinec pa sta iztegnjena. Torej, te tri prste sklenemo skupaj, dlani odpremo navzgor. In preden začnemo, vam samo še povem, zakaj je ta mudra tako super.
Torej, daje nam jasnost, daje nam moč. Pomembno pa je, da to modro lahko uporabljamo takrat, ko smo izčrpani, ko rabimo dodaten vir energije, ko rabimo nekaj, da se na hitro dvignemo iz dna, recimo, oziroma iz enega takega počutja, kakršno nas vleče navzdol. Tako da 10 vdihov, 10 izdihov v Rudra Mudri in po potrebi jo dajte večkrat ponoviti. Je pa super, kot sem že nekoč povedala, da v teh mudrah vztrajamo recimo vsaj 10 minut, zelo priporočljivo pa je, da bi tam nekje 30 minut meditirali z mudrami. Takrat so potem učinki tudi največji in najhitrejši. Tako, 10 vdihov, 10 izdihov. Počasen vdih skozi nos, počasen izdih skozi nos. Trebuh se dviga pri vdihu in trebuh se spušča pri izdihu. Počasi odpremo oči. Torej, ta mudra nekako na nas vpliva kot nekakšen energijski napitek. Tako, sprostimo roki, pa gremo sedaj k naši vadbi. Se bomo spustili na komolce, pokrčimo nogi pred seboj, se osredotočimo na ledveni predel, z vdihom ledveni predel dvignemo gor, izdih ledveni predel spustimo dol. Občutimo hrbtenico, prijetno tudi tukaj občutimo lopatici, ki sta zelo aktivni, rami sta prijetno aktivni tukaj. Dihamo. In na začetku vadbe tako nikoli preveč ne pretiravamo. Poskusimo si narediti čim bolj prijetno vadbo. Tako dvignemo pokrčeno levo nogo gor, izdih jo iztegnemo, vdih pokrčimo koleno, izdih nogo iztegnemo gor. Dajmo peto potiskati stran, tako da se zadnji deli nog prijetno raztegnejo. Priporočam, da si svoje vadbe naredite čim bolj raznolike, ker je potem meni osebno je to veliko bolj zanimivo, pestro, da menjavam vaje in preizkušam nove stvari. Je pa res, da vsakič, ko počnemo kaj novega, se delajo tudi nove možganske povezave. Že na drugi strani. Počasi spustimo dol, gremo sedaj z levo pokrčeno nogo v kroženje, da bomo prebudili svoje kolke, celotno nogo. Rišemo kroge,
naredimo čim večji krog, ampak to nam mora ustrezati. Če nam to ne ustreza, zmanjšamo krog. Pa gremo na drugo stran, rišemo krog sedaj. Na drugi strani čutimo eno tako prijetno fleksibilnost v svojem telesu. Počasi spustimo nogo dol, pa gremo na drugo stran, koleno k sebi, pa rišemo kroge, dihamo, prilagodimo velikost svojega giba. Zdaj, če vam recimo kolk malo škripa, jaz predlagam, da delate počasnej, pa zmanjšate mogoče obseg giba. V kolkih se kar neki napetosti tudi nahaja, obrnemo stran. Po drugi strani pa nismo toliko navajeni izvajati gibe za naše kolke. In zaradi tega pač je mogoče tudi toliko menjav teh kolkov. Če pa poskrbimo, da so lepo naoljeni, torej s tem kroženjem prijetnim, pa sem jaz prepričana, da zelo terapevtsko vplivamo na njih, ampak seveda delamo z občutkom. Tako, stopala spustimo dol, se počasi dvignemo gor, iztegnemo levo nogo, pokrčimo desno nogo, bomo z desno roko objeli desno nogo in se bomo spustili v položaj Marichyasana. Z vdihom levo roko dvignemo gor, z izdihom se bomo spustili v predklon. Torej, poiščimo prostor, čim bolj udobno se namestimo, pa poglejmo, koliko se lahko spustimo navzdol, da se počutimo prijetno. Lahko mogoče komolec tudi spustimo, levi komolec spustimo navzdol, se še malo bolj približamo. Počasi dvignemo gor in bomo sedaj zamenjali nogi. Levo koleno objamemo, se z vdihom najprej dvignemo gor, izdih podaljšamo naprej predklon. Naredimo kak premik, da se čim bolj udobno namestimo. Potisnemo mogoče komolec navzdol, če smo dovolj gibljivi, če nismo ne. In približamo trup in glavo, iztegnjeni nogi. Dihamo. Počasi dvignemo gor, se usedemo v sukasano, zapremo oči, sprostimo napetosti, ki so se ustvarile kjerkoli v našem telesu. Položaj Varadvajasana. Obe stopali bosta šli v desno. Desna noga je nad levo, tako da imamo v bistvu stopala prekrižana. Torej, zgornje je nad spodnjim. Evo, koleni sta rahlo narazen in iz tega položaja bomo sedaj šli v zasuk. Vdihnemo na sredini, pa z izdihom obe roki gresta v levo. Pogledamo čez levo ramo, prijetno podaljšamo hrbtenico. Kot smo že omenili, vsi zasuki sproščajo našo hrbtenico
in tudi čistijo naše notranje organe. Vrnemo nazaj in bomo sedaj zamenjali nogi, tako da gresta obe stopali na drugo stran. Prikrižamo nogi. Pri stopalih oziroma pri gležnjih tule imamo malo svobode, kako si bomo naše spodnji del nog naštimali, da se bomo v tem položaju čim bolj podobno počutili, da lahko se tudi mogoče malo igrati s tem položajem. Vdihnemo na sredini, pa z izdihom obe roki gresta v desno stran, se naslonimo na roki, ko gledamo čez desno ramo. Prijeten, širok zasuk. Vrnemo nazaj na sredino in bomo šli najprej nose štiri, pa se bomo dvignili v položaj strešice. V strešici bomo z izdihom pokrčili kolena, se spustili čim bliže tlom, ampak ne šli nazaj na tla, z vdihom pa se dvignemo gor. Torej izdih se približamo tlom, vdih se dvignemo gor. Dajmo to nekajkrat dinamično ponoviti. Tu rabimo močni roki, močen core center, močne noge. Še zadnjič. Se spustimo na kolena, v adrasano sprostimo napetosti, ki so se pojavile v našem telesu in dihamo. Lahko imamo odprte oziroma zaprte oči, kako nam ustreza. Na vse štiri. Gremo ponovno v strešico in bomo spet poizkusili eno dinamično vadbo. Z vdihom desno nogo dvignemo gor, izdih, koleno, glava gresta skupaj. Ponovimo še štirikrat počasi, vdih, izdih. Se ustavimo v strešici, naredimo tri vdihe, tri izdihe. Pa ponovimo na drugi strani, vdih, leva noga se dvigne gor, izdih, koleno, glava skupaj. Dvignemo gor, iztegnemo. Poiščemo prostor, pa približamo potem koleno. Se spustimo na kolena in bomo šli v ležeč položaj, da sedaj prijetno raztegnemo naše telo, prekrižamo stopala oziroma gležnje, se primemo za prste na nogah, torej desna
Roka ima levi prst, leva noga ima desni prst na desni nogi. Z vdihom sedaj dvignemo nogi gor, izdih, stopala približamo zadnjici. Vdih, iztegnemo, izdih, pokrčimo. Tako, zdaj smo tole poskusili, pogledali, koliko smo gibljivi v tem predelu. Sedaj pa z vdihom kolena spustimo dol, približamo tlom, izdih pa potem iztegnemo noge gor. Dajmo še to poskusiti, da vidimo, kako lahko prijetno raztezamo svoje telo. Pa bomo sedaj obrnili, tako da gre drugo stopalo zgoraj. Kolena spustimo dol, vdihnemo, pa z izdihom potem iztegnemo obe nogi. Se spustimo dol, pa iztegnemo. Če nam tale položaj ne ustreza, iztegnemo nogi, opazujemo svoje počutje, dihamo. Pa gremo sedaj počasi na desni bok. Desno roko damo pod glavo za oporo, nogi naj bosta pokrčeni, leva roka spredaj za oporo. Torej, stopalo je nad stopalom, koleno je nad kolenom, pa z vdihom samo zgornje koleno dvignemo gor, izdih spustimo dol. In dajmo to zdaj nekajkrat ponoviti. Poskusimo ostale dele telesa čim manj premikati, da se res osredotočimo na to dviganje zgornje noge. Stopali sta skupaj, koleno pa se dviga gor. Zadnjič, tako se ustavimo tukaj, sprostimo, dihamo, občutimo. Se dvignemo gor in gremo na drugo stran. Levo stran telesa podpremo. Glavo, stopali ste skupaj, koleni ste skupaj, desna roka je spredaj, z vdihom sedaj zgornjo nogo dvignemo gor, izdih spustimo dol. Dvignemo, pa spustimo. Še dvakrat ponovimo. Pa sedaj počivamo, dihamo, sprostimo, opazujemo.
sfruttiamo gli occhi e se bomo dvignili na colena. Colena naj bojo sedaj v širini bokov, tako da bomo imeli eno super fajn oporo. Iztegnemo levo nogo, stopalo je vzporedno z medenico, desna roka pa naj bo na stegno. Pri stopalu imamo malo svobode, torej če nam bolj ustreza, da stopalo gleda malo navzven, torej se bolj udobno naš gležen počuti, je tudi to pravilno. Tako da si prilagodimo tako, kot nam ustreza. Desno roko dvignemo gor, vdihnemo pa z izdihom, gremo v levo. Se z vdihom dvignemo gor, izdih, ponovno spustimo dol. Torej, to je položaj zaklepa oziroma zaklep, ki se pa imenuje tudi Parigasana. Se z vdihom dvignemo gor, izdih, spustimo dol. Čutimo tako prijetno raztezanje v svojem telesu. Avtomatsko v bistvu ta položaj predstavlja kot neka vrata. Torej, ko smo v kakem razpoloženju, da ne najdemo rešitev za kakšno težavo, gremo v ta položaj in v bistvu ta položaj nam nekako odklepa vrata do rešitve. Tako da je ena taka super simbolika. Ostanemo sedaj na tem položaju. Dihamo. Roko vrnemo nazaj. Se ustavimo. V Vajrasani zapremo oči, opazujemo spremembe v svojem telesu, pa seveda dihamo. Počasen dolg vdih, trebuh se dviguje, počasen dolg izdih, trebuh se spušča. Desna roka je na desni nogi, levo roko dvignemo gor, vdihnemo pa se z izdihom spustimo v desno. Vdih se dvignemo gor, izdih spustimo dol. Raztezamo prijetno stranski del telesa, pa sedaj ostanemo tukaj, dihamo. Se z vdihom dvignemo gor, vrnemo nogo nazaj. Se ponovno usedamo v Vajrasano. Dihamo, opazujemo. Thank you.
sedaj šli v položaj polovični lotos v počepu, Padangusta, Padma, Utkatasana. Gremo najprej v čepeč položaj, tako peti stala dvigneni od tal, pa sedaj roki damo za oporo na vsako stran in leva noga gre nad desnim kolenom, roki ostaneta tukaj za oporo. Če se vam zdi, da je iz te pozicije to težko narediti, bomo poskusili drugače. Torej, v sedečem položaju s pokrčenimi nogami, levi gležen gre nad desnim kolenom, roki damo za seboj, desno stopalo približamo medenici, pa se dvignemo gor. Evo, to pa je potem pot po drugi strani. Stanemo v tem položaju in dihamo. Ko imamo dovolj, lahko samo nogo spustimo dol oziroma roke pomaknemo nazaj, pa se potem spustimo dol. Iztegnemo obe koleni, roki sta ob telesu, pa potem pokrčimo eno in drugo nogo, tako da se bo noge sprostile. In gremo sedaj na drugo stran in bomo šli kar iz tega položaja najprej, torej sedeč položaj, pokrčimo nogi, desna noga gre nad levim kolenom, stopalo pomaknemo bliže medenici, se opremo na roki in dvignemo gor. Tako, poskusimo desno koleno potiskati čim bolj stran od desne rame, torej če sili na vzgor, pogledamo, če imamo prostor, da se spusti dol. Dihamo. Je pa tudi variacija, da smo v čepečem položaju in samo potem desno nogo dvignemo gor. Evo, najdemo si pot. Dihamo. Pa se sedaj počasi spustimo dol, ponovno usedemo v sukasano, iztegnemo roke naprej, pa se s čelom spustimo dol. Dihamo. Z vdihom počasi dvignemo gor in bomo sedaj poskusili narediti položaj sarvangasano oziroma položaj sveče. Pred tem pa bomo še malo dodatno ogreli telo. Tako, da se ponovno spustimo na komolce dol. Tako, vdihnemo na sredini. Z rokami dvignemo medenico gor, pa grejo kolena in stopala čez halasana. Se z vdihom vrnemo na sredino, dvignemo gor in gremo v paschimottanasana. Tako da dajmo to nekajkrat dinamično ponoviti, torej halasana, izdih, vdihnemo na sredini, se primemo pod koleni, izdih, paschimottanasana. Roki za oporo, ko gremo čez, potem roki tudi za dodatno oporo, ko gremo v predklon. En tak simpatičen sklop vaj, tudi v bistvu vinyasa krama. Še zadnjič, spustimo nogi dol, pokrčimo,
pokrčimo nogi, tako da so kolena prignjena, pa potem damo stopala skupaj, kolena grejo na razen, roki malo stran od telesa, rami in lopatici potisnemo navzdol. Dihamo. Pa bomo sedaj šli v položaj Sarvangasana. Viparita Karani Mudra je zelo podoben položaj, vendar pa pri Sarvangasani bo medenica prišla više, oziroma pred seboj jo bomo imeli nad seboj in pokazala, pa bo postalo malo bolj jasno. Torej, pri Viparita Karani Mudri se dvignemo gor, primemo pod medenico oziroma nad medenico, pa iztegnemo nogi gor, torej medenica je stran od glave. Pri Sarvangasani, kar pa zdaj želimo, pa pomaknemo telo naprej, tako ne, telo pomaknemo naprej, tako da imamo prsa, medenico in noge nekako v čim bolj isti liniji. Roki sta upora, naslanjamo se na komolce, na zgornji del vratu, na glavo, pa dihamo. Pokrčimo kolena, potem iztegnemo in se počasi spustimo dol. Opazujemo, kako se počutimo, opazujemo spremembo v svojem telesu. In Sarvangasana je položaj, kjer zelo ugodno vplivamo na aktiviranje in izboljšanje svojega imunskega sistema, pa zelo ugodno vpliva tudi na našo ščitnico. In kot smo že prej omenili, grleno čakro vpliva na to, da se začnemo izražati v skladu z svojo resnico. In če samo ime pogledamo simbol sveče, avtomatsko je to en položaj, s katerim prižgemo luč v sebi. Tako da bomo zdaj še enkrat poskusili, torej s pomočjo rok se dvignemo gor, primemo nad medenico, komolci grejo malo navznoter, da dobimo dodatno oporo, pa potem se z rokami poskušamo bliže prstemu delu približati in stegnemo nogi gor. Dihamo. Krčimo kolena, se spustimo bliže medenici z rokami, pa potem počasi gremo dol. Dihamo, opazujemo. Krčimo nogi, se primemo za prste na nogah, vsaka roka ima svojo nogo, pa izmenično zdaj iztegnemo eno nogo, vdihnemo na sredini,
stegnemo drugo nogo. Spustimo stopala dol, kolena dol i stegnemo roki v vsako stran, vdihnemo pa z izdihom kolena v desno, glava v levo, se z vdihom dvignemo pa z izdihom gremo na drugo stran. Naslednjič spustimo v desno stran, levo zgornjo nogo iztegnemo proti desni roki. Vdih se dvignemo, izdih gremo na drugi strani do roke. Torej zgornja noga se vsakič sprehodi do nasprotne roke. Še zadnjič. Pa se počasi udobno namestimo v šavasani. Poiščemo blazino, stopala robe blazine, roki pa široko narazen, dlani navzgor, rami sproščeni, zadnji del vratu prijetno podaljšan. Občutimo vso težo svojega telesa, pa se osredotočimo na dihanje. Naredimo prijeten, dolg, počasen vdih in prijeten, dolg, počasen izdih. Občutimo sproščeno hrbtenico, sproščen hrbet. Čutimo sproščen trup, celoten trup. Občutimo sproščene nogi. Občutimo sproščen ramenski obroč. Občutimo sproščen vrat. Čutimo sproščeno glavo. Pa se sedaj osredotočimo na ljubezen v sebi. Poskusimo občutiti ljubezen. Pri tem nam lahko pomagajo ljudje, ki jih imamo radi, živali, ki jih imamo radi, tudi stvari, ki jih imamo radi, dogodivščine, ki jih imamo radi. Pomislimo na nekaj prijetnega, ob čemer se nam porodi ljubezen. Lahko pa samo preprosto občutite ljubezen, brez da na karkoli drugega pomislite.
nazaj s to ljubeznijo sprehodili po svojih čakrah. Se spustimo v predel medeničnega dna. Dihamo ta predel. Občutimo ta predel. In samo pošiljamo ljubezen v začetek medeničnega dna. Sedaj dvignemo malo više, malo pod popkom. Začnemo dihati ta predel. Da občutimo. In tudi v ta predel sedaj začnemo pošiljati ljubezen, občutiti ljubezen. S pozornostjo dvignemo malo više v predel pleksusa. Začnemo dihati tudi v ta predel. In občutimo ljubezen tudi tukaj. Dovolimo, da se vse napetosti sprostijo. Samo občutimo ljubezen. Center ljubezni v svojo srčno čakro, ki se nahaja med prsmi. Dihamo v ta predel in še močneje občutimo ljubezen. Še malo više v središče glave. Dihajmo tukaj. In občutimo ljubezen. Lahko jo samo občutimo, lahko jo pošljemo. V vsakem primeru dihamo. Thank you.
20 vidimo še do vrha glave, do naše koronske čakre. Čutimo ta predel. Da se naše celotno telo napolni z ljubeznijo. Ljubezen pozdravi vse in ljubezen razreši vse. Sedaj počasi ponovno občutimo svoje dihanje. Naredimo globok vdih, globok izdih. Občutimo trebuh, občutimo pljuča, občutimo celoten trup, občutimo medenico. Naredimo še en globok vdih. Čutimo obe roki, obe nogi, glavo. Se sedaj prijetno pretegnemo. Mogoče pokotalimo v levo in v desno, če nam to ustreza. Občutimo svoje telo. Občutimo svoje gibanje. Ko smo pripravljeni, gremo počasi na bok in se dvignemo v sedeč položaj. Še enkrat občutimo to prijetno ljubezen v svojem telesu. Ljubezen nas osvobaja, ljubezen nas zdravi, ljubezen nas sprošča. Ljubezen nas lepša in ljubezen je rešitev za vse težave. Hvala lepa za danes in namaste.
Thank you.